Več kot le besede. Fantasyjeva družba največjih. Lepo pozdravljeni v družbi največjih. Danes pozdravljamo Zdravka Gržino. Lep dan. Dobar dan, želim. Danes sicer zunaj malo bolj oblačno, ampak upam, da ste v redu, kljub temu. Zelo dobro. To mi je všeč. 16 let ste organizirali uradni izbor Miss Slovenije za Miss Sveta, letos pa te licence niste prevzeli. Kaj je tisti glavni razlog? Mi smo 16 let organizirali izbor Miss Slovenije za Miss Sveta na nivoju, kakršnega smo si zastavili že na začetku, takoj prvo leto. Rekli smo, da mora televizija prenašati prireditev, da mora biti polfinale v obliki televizijske oddaje in da zmagovalka mora dobiti za nagrado osebni avto. Prireditev mora biti organizirana v prostoru, se pravi dvorani, ki je na nivoju in kjer lahko pridejo mediji, gledalci, sponzori in tudi sorodniki deklet, ki navijajo za takšno prireditev. To nam je uspevalo do leta 2007, ko smo na gospodarskem razstavišču organizirali 16. izbor. Lansko leto, se pravi leta 2008, smo začeli organizirati regionalne izbore, 5 smo jih že opravili, se pravi, da smo imeli 15 polfinalistk. V poletnih mesecih se je pojavil že problem, ko smo se začeli dogovarjati s televizijo, da pripravimo televizijsko oddajo s polfinala, so nam pač povedali, da zaradi olimpijskih iger, ki so jih imeli, volitev, predsedovanja v EU-ju, njihovih proslav obletnic televizije in radija so porabili vsa sredstva in da v takšni obliki, kot imamo sklenjeno štiriletno pogodbo, ne morejo več sodelovati. Kaj pa, če bi se mogoče obrnili na kakšno drugo televizijo? Bi se lahko? Ste mogoče to poizkusili? Mi poskusili nismo, ker smo sodelovali in smo imeli pogodbo z nacionalno televizijo. V prejšnjih letih so se razvrstile Pop TV, s katero smo delali 10 let. Potem je bila že na začetku, čisto prvo leto je bila nacionalna televizija. Za njo se je pojavil televizija A kanal, predhodnik Pro Plusa Pop TV-ja. Smo z njimi delali in ta štiriletna pogodba nas je toliko vezala, da nismo iskali. Sedaj seveda letos je RTV Slovenija ustno rekla, predstavniki so rekli, da pa naj si začnemo drugo televizijo iskati, ker tudi za naslednje leto slabo kaže po planu projektov, ki jih bojo naslednje leto delali. Tako da pismeno pa tega nismo. No, po vsem tem, kar ste zdaj povedali, kakšno je potem vaše mnenje v letošnjem izboru, ki je potekalo v hotelski sobi, brez kakšne medijske vednosti oziroma medijske gledanosti, izpostavljenosti? Dekleta so pobrali, če lahko tako rečem, kar na ulici ni bilo nobenih predizborov. Kakšno je vaše mnenje o tem? No, dekleta ravno po ulici niso pobirali, ker je bilo pol deklet iz lanskega našega izbora, finalist. In tudi zmagovalka, ki je zmagala, je bila prva spremljavka Miss Maribora v lanskem letu, se pravi v Mariboru in bi bila finalistka, polfinalistka letošnjega izbora, če bi to mi nadaljevali. To je eno dejstvo. Drugo, da bi ocenjeval, kako so organizatori delali, ker podrobnosti mi niso znane, kako je to potekalo in to ne morem komentirati. Vsekakor se vsak organizator sam odloči, kako bo to organiziral. Jaz si vsekakor po 40 letih organizacije različnih prireditev pa festivalov ne morem privoščiti, da bi naredil tako velik korak nazaj pri organizaciji izbora Miss Slovenije za Miss Sveta, da bi to organiziral ali v nekem lokalu ali pa celo na zaprtem tipu prireditve. Tako da to je moja osebna in privatna odločitev, da tak način izbora po tolikih letih ne morem sprejemati. Jaz se pač ne odločam in to ne organiziram tako. Kako pa drugi organizirajo, pa je njihova stvar. Vsekakor pa rečem, da začetek tudi pri nas je bil zelo težek. Ali menite, da boste kdaj v prihodnosti še organizirali izbor Miss Slovenije za Miss Sveta? Še upate? Mislite, kje v to smer? Malo je verjetno, da bi še, ampak težko sedaj rečem tednu dni, kar se je zgodilo in to, da se bom še kdaj potegoval, ker namreč sprejeli bomo na dva nova projekta organizacije festivalov, ki smo jih morali sedaj imeti na stranskem tiru, ravno zaradi organizacije lepotnega izbora, tako da se bomo temu verjetno več posvetili in težko rečem, da sem še kdaj potegoval. No, nekaj ste zdaj že omenili, s festivalskim dogajanjem se boste ukvarjali še naprej, sicer pa imate tudi na tem področju že kar bogato pot, katere festivale vse organizirate. Mislim, da zdaj zadnji, a vse eden zadnjih, če ne zadnji, je bil festival Narečne popevke. Ja, letos je bil 40. festival Narečnih popevk. Jaz sodelujem pri organizaciji festivala od leta 1972.
Potem organiziram tudi festival narodno-zabavne glasbe na Ptuju, spet najstarejši festival narodno-zabavne glasbe v Sloveniji. Pri tej organizaciji sem 30 let že tudi. Novejša dva festivala sta festival narodno-zabavne glasbe Vurberk. Vse ti trije projekti jih organiziramo skupaj z nacionalno televizijo in radijem Slovenija. Potem je tu festival še v Škofji Loki, to so narečne viže, in festival v Italiji narodno-zabavne glasbe v Števarjanu. Tako da so te projekti, imamo pa še projekt pripravljen že nekaj let, festival kvintetov, ker tega festivala v Sloveniji ni, in potem eno nagrado mednarodno tudi na področju narodno-zabavne glasbe in narečij v glasbi. Skratka, dela ne bo zmanjkalo, nekaj časa pa mora ostati za družino, hruške, brajde, vnučke. Točno tako je, vnučki tudi precej zaposlujejo in so res veliko veselje, drugače pa bomo še kar nekaj let delali. Hvala lepa in veliko uspehov želimo. Hvala vam.